V občini Sodržica so se po besedah očividcev v zadnjem času pojavila vsaj dva različna trapa volkov. Pred kratkim je prišlo do napada in umora telice na Travni gori, pretekli vikend pa je trop volkov v neposredni bližini hiš vplenil srnjaka. Župan Blaž Milavec zaradi ogorčenih in prestrašenih občanov od ministra Židana zahteva takojšnje ukrepanje. Magister Mirko Perušek z Zavoda za gozdove Slovenije, ki je v lanskem letu režiral film o volkovih, pojasnjuje, da ima volk kot plenilec pomembno vlogo v naravi in je pomemben člen biotske raznovrstnosti ter ni nevaren človeku. Volkovi spadajo med zveri, s katerimi se ohranjajo številne druge živalske vrste. Po njegovem mnenju je volk manj nevaren od psa. Volk praktično ni nevaren, se izredno boji človeka in se od njega blazno umika. Samo kakšni bolni osebki, ki me steklina, to je izjemno, izjemno redko. Drugač po Sloveniji imamo nad 150 tisoč sorodnikov oziroma potomcev volkov so psi in samo tam okrog 50 volkov, tako da je izjemno, izjemno majhna možnost, da srečamo volka, ki pa izjemno beži pred nami. Po besedah magistra Peruška pa prihaja do konfliktov volkov z ovčerejci in ostalimi rejci drobnice in drugih uporabnikov gozdnega prostora. Volkovi se velikokrat srečujejo z lovci, saj imajo oboji iste plenske vrste. Kdaj ste nazadnje videli volka? Ja, par dni nazaj, tlele blizu doma, ne. Ali po vašem mnenju velja splošna nevarnost za prebivalce, ki živijo v bližini gozdov? Sploh ne. To niti ne poznam nobenega primera, da bi bilo kdajkoli kaj narobe, kakšen konflikt človeka in volka, ne. Kaj pa recimo trop volkov? Glih tako ne. Sploh prej en sam volk, če bil kaj bolan, kakor trop. Tudi po besedah Kodata, ki se z volkovi in drugimi živalmi v gozdu vsakodnevno srečuje, volk za človeka ni nevaren. Plenitev srnjaka, katerega sliko je posnel sam, saj se ljubiteljsko ukvarja s fotografiranjem gozdnih živali, pa je komentiral naslednje. To, da je pa srnjaka, je pa čist njihova vsakdanja hrana, ne. Najbolj pogosta. To je čist normalen prehranjevalni ciklus volkov. Glavna hrana jim je srnjad, definitivno pa jelenjad, ne. Ker volk pač ne je solate, niti ne more trgovino kupiti, pač si more sam ujeti to, kar ima in kjer ima na razpolago, ne. Ena od možnih rešitev, da volkovi ne bi prihajali na rob naselij, bi bila ponovna vzpostavitev mrhovišč, kar bi posledično zmanjšalo ogroženost drobnice in nastajanje škode na tem področju.